Nad videnim je bil minister Židan zadovoljen. Obiskal je kmetijo Kukenberger ter podjetje Rem in Dana. Vse je označil za zgled ostalim, ki želijo uspeti. Sam kot minister pridem zato, da poslušam, kaj gospodarstveniki potrebujejo, to pa zato, ker želim, da v Sloveniji več kvalitetnih delovnih mest, namreč več kvalitetnih delovnih mest pomeni pa tudi več denarja za izboljševanje javnega sektorja, torej denar za vlaganje v kvalitetno šolstvo, denar za vlaganje v kvalitetno zdravstvo in splošno infrastrukturo. Ob tej priložnosti so podpredsedniku vlade predstavili zgodbe o uspehu, ki jih pišejo podjetja Mirenske in Temeniške doline. Vsaka hvala, dobro dene. Mi se bomo še naprej trudili, da bomo taki, kot smo, se pravi, da bomo uspešno poslovali, da bomo skrbeli za zaposlene in še posebej, da bomo skrbeli, da bodo naši izdelki še zmeraj kvalitetni, tako, kot so bili do zdaj. Predvsem smo se pogovarjali o prihodnosti, kaj so naslednji koraki oziroma pričakovanja vlade in pa gospoda ministra. Tako da, obedi so dobri, se pravi, da bomo delali konkurenčno gospodarstvo, da bomo naredili si predvsem malo gospodarstvo bolj učinkovito. Na okrogli mizi so se dotaknili morebitne ekonomske reforme in kaj bi prinesla v praksi. Mi v tem trenutku smo v rasti, gospodarske rasti. Če bo tako, kakor pravijo nekateri ekonomisti, bo ta gospodarska rast prisotna 3 do 5 let. V tem času je pa tudi možnost, da izboljšamo strukturo delovnih mest v Sloveniji in pridemo do več delovnih mest. Več delovnih mest pomeni tudi boljši standard za vse ljudi, ki živijo v Sloveniji. Veliko pozornosti so posvetili še dokončni razrešitvi zaraščanja kmetijskih zemljišč, ki jih je sicer iz leta v leto manj.